13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Oče je umrl ravno pred enim letom, na današnji dan, 5. maja, na tvoj god, Irina. Bilo je zelo mraz, snežilo je. Zdelo se mi je, da ne bom prenesla. Ti si ležala omedlela kot mrtva, ampak vidiš, minilo je leto in mi se tega spominjamo zlahka. Ti si že v beli obleki, obraz ti žari. Tudi takrat je tolkla ura. Spominjam se, ko so nesli očeta, igrala godba. Na pokopališču so streljali, bil je general, poveljeval je brigadi, ampak ljudi je šlo malo za pogrebom. Sicer pa je deževalo, hudo deževalo in snežilo. Danes je toplo, okna imamo skoraj na stežaj odprta, breze pa še ne brstijo. Oče je dobil brigado in nas odpeljo iz Moskve pred 11 leti. In prav dobro se spominjam, v začetku maja takle čas je v Moskvi že vse v cvetu, toplo je, vse je oblito svetlobo. 11 let je minilo, jaz pa se vsega spominjam, kot bi učili včeraj. O moj bog, danes jutre sem se zbudila, zagledala toliko svetlobe, zagledala po mlad in v duši mi je zaplala radost. Silno sem si zaželela v domači kraj. Ne žvižgaj, Maša! Kako le moreš? Na hrastu je verida zlata. Na hrastu je verida zlata. Od tega, kar sem vsak dan v gimnaziji in potem do večera dajem lekcije, me nenehno boli glava in obhajajo me take misli, kot da sem že ostarela. In prav res ta 4 leta, kar delam v gimnaziji, čutim, kako mi slednji trenutek po kapljah odteka ta moč in mladost in samo sanja raste in postaja silna. Diti v Moskvo! Prodati hišo, pustiti vse tukaj in v Moskvo! Da, čim prej v Moskvo! Brat bo univerzitetni profesor, on tako ne bo živel tukaj samo z obogo, Mašo, ne vemo, kako bo. Maša bo prihajala v Moskvo za vse poletje, vsako leto. Obog, obog, daj vse se bo uredilo, danes je lepo vreme, sama ne vem. Kaj mi je danes tako svetlo v duši, zjutraj sem se spomnila, da imam god in naenkrat sem začutila radost in... Spomnila sem se otroštva, ko je bila še živa mama. In kakšne... Čudežne misli so me vznemirile, kakšne misli! Danes vsa siješ. Videti si nenavadno lepa. In Maša je tudi lepa. Je zanimiv človek. Ja, še kar samo da ima ženo, taščo in 2 punčke. Ja, pa še drugi, če jo ženi. Hodi po obiskih in posod pripoveduje, da ima ženo in 2 punčke. Tudi tukaj bo povedal. Žena je nekako... slabun, s tako dolgo dekliško kito, govori samo vznesene reči, filozofira in pogosto poskušam narediti samomor. Veste, do 4 sem bral, potem sem legal, pa ni nič pomagalo, tuhtal sem, veste, v tem in onem in že se je danilo. Sonce je kar rinilo skozi okno. A ja, čez poletje, dokler bom tukaj, bi rad prevedel neko knjigo iz angleščine. Kaj berete angleško? Yes, of course. Veste, oče, Bog mu daj nebesa nas je zatiral z izobrazbo. To je smešno in neumno, pa vendar je treba priznati, po njegovi smrti sem se začel rediti. Gledajte, v enem letu sem se zredil, kot da bi se moje telo osvobodilo zatiranja. Seveda, očetu gre hvala, da jaz in sestre govorimo francosko, nemško in angleško. Irina zna pa celo italijansko, ampak za kakšno ceno? Znati v tem mestu 3 jezike je kratko malo nepotrebno razkošje. Nekakšen nepotrebno nameče, kako 6. prst. Znamo marsikaj odvečnega. Tako se bojim. Nič ni Nataša, otrok je zdrav. Ja, pa je vseeno bolje, da ima dieto. Bojim se. In nocoj po 9 sem slišala, pridejo k nam maškare. Rajši naj ne hodi, Andrjuša. Ne vem, Nataša, ampak povabili smo jih. Zjutraj se je malček zbudil in me gleda in se naenkrat
Nasmehne. Se pravi, me je spoznal. Zdravo, Bobik, sem rekla. Zdravo, dragec moj. On se pa smeje. Otroci razumejo, sijajno razumejo. Danes ste nekam slabe volje. Da, da, mogoče danes. Danes nisem kosil, nič nisem jedel od jutra. Moja hči je nekaj bolna in kadar sta moji punčki bolni, postanem nemiren, grize me vest, ker imata takšno mater. Oj, Bog, ko bi jo videli danes jutraj. Kakšna mizerija, prepirati smo se začela. Ob sedmih, ob devetih sem zaloputnil vrata in šel. Čudno. Nikomor ne govorim o tem, samo vam se izpovim. Kako? Ne bodite hudi name, prosim vas. Razen vas edine nimam nikoga. Kako brenči v pečki. Malo pred očetovo smrtjo je ravno tako brenčalo v dimniku, čisto takole. Veste vraževirni. Ja. Čudno. Vi ste sjajna, čudežna ženska. Sjajna, čudežna. Danes bom moral vso noč igrati na pijanino. Najbrž igrati vse sorte draperije. Kar bo pa bolno, svoj se bom napil. Pa se kaj pobota, da se nisva sprla. Zmeraj mi vzbujate tak občutek, kot da je med nama kaj ne uskriš. Čuden značaj imate, treba priznati. Ina! Ina! Ne morem živeti brez vas. Sreča, prekrasna, čudežna, čudovite oči, kakršnih nisem videl, še pri nobeni ženski. Prvič vam govorim o ljubezni. In kakor da nisem na zemlji, temveč na drugem planetu. Zelo si dobra. Zelo si dobra. Zelo si dobra. Zelo si dobra. Tako da sem še živa, da se nisem že ubila, tega ne razumem. 30, 31, 32, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 38, 39, 38, 39, 38, 39, 38, 39, 38, 39, 38, 39, 38, 39, 38, 39, 38, 39, 38, 39, 38, 39, 38, 39, 38, 39, 38, 39, 38, 39, 38, 39, 38, 39, 38, 39, 38, 39, 38, 39, 38, 39, 38, 39, 38, 39, 38, 39, 38, 39, 38, 39, 38, 39, 38, 39, 38, 39, 38, 39, 38, 39, 38, 39, 38, 39, 38, 39, 38, 39, 38, 39, 38, 39, 38, 39, 38, 39, 38, 39, 38, 39, 38, 39, 38, 39, 38, 39, 38, 39, 38, 39, 38, 39, 38, 39, 38, 39, 38, 39, 38, 39, 38, 39, 38, 39, 38, 39, 38, 39, 38, 39, 38, 39, 38, 39, 38, 39, 38,
Rečem ti kot sestra, kot prijateljica. Če hočeš, pojdi na svet. Hočeš, pojdi na svet. Hočeš, pojdi na svet. Vzemi, barona. Res, res, res ni lep. Je pa tako pošten in čist in se ljudje ne poročajo iz ljubezni, ampak zato, da izpolnijo svojo dolžnost. Vse jaz tako mislim. In jaz bi se poročila tudi brez ljubezni. Kdorkoli bi me zasnubil, vsakega bi vzela, da bi bil le pošten človek. Celo starca bi vzela. Si mislila, odselimo se v Moskvo, tam srečam pravega stanjarja, samo njega ljubila, pa se je izkazalo, da je vse. Da je vse sama bedarija.